Maradona, ko je. Aha, Francel, Francel se vide. Francel, dobro jutro. Dobro jutro. Smo se streznali? Ja, smo se, ja. Malo no, fino. Ka škode si naredil fejst velik, tuk da veš. V šteriji... Škoda, kako škoda? V šteriji sem naredil tako sranje, da povedati ne moram. V štiri je do mene priletel Madonna in rekel, da je Francel na ven spravil, vse mi bo razbu. Leteva v šterijo, valjda ti že razbijaš vse skup, dva se nalomil čist, vrata se polomil, šank se razbu, šajbo se razbu, Madonna in se sam še ležal tam za šankam. Zato me ta le roka malo boli. Ja, te ima zakaj bolet, ne? Jaz sem te poje sam za kravatelj začupatil, pa klela v čuzo dal, kačem drugega, ne? En cajt zbrcev, moj spod zaspal. Sej se nič ne spomnim. Ja, sej nimaš kaj spomnim, sej bolj da se ne spomniš. Tek viski sem še pil, bo me pa kar. Pole pa tema. Ja, tema. In te pri tebi je zmeri tema. Kolikrat sva že o tebi govorila, tako je na tisto? Prevečkrat. Prevečkrat, a ne? Pa se nič te naprime. Dela te povem. Šel boš do šterije, plačal, vse kar s razbu, popravil, pa pa direkt dam. Ko bi mu pa žena rekla? To boš pa se sam menil s tvojo ženo. Ko ima žena, bo, to jaz ne vem. Upam, da te malo užgala pa nalumila, da boš malo vse pršil. Ja sej, tega se bojim. Dober je, zdaj pa greva, svoje si odslužil danes, pa gremo. No, Francel, gledaj, boš priden. Seveda. Pa brez kozlari. A, Ivan, si že kle. Že rihta škojna. Fino. Veš, ko je, bo počas odjezla. Dela, sem imel mater vola spet tegale Francela, no, to čus. Si ga mogel prefukati. Ma sranje mi delo, a zastopaš noter v šterije razbijal, je šank razbol, pa vse razbol mater vola, ej. Noro, ej. Ja, sej, nič novega od njega. Ja, ja, tako da je priletel tala v štir, mater vola, srednjo čija, zastopaš. Dvakrat sem že bil tam, sem red delal. Oj pa ta tretjiče pa humpane priletel je rekel, da je pa ali boš red naredil, ali pa ne vem, ne bo strelat začel, ne. Ja, sej. Tako da jaz noter pridem, to je bilo vse po tleh, dva sta tudi ležala tam, vidim Francelna za šanka, valjda, tok nažgan, da se sam še zvrnu, ne. In sem ga za kravateljc sprejel, pa sam še vlekel noter v arest. Sej drugega ni bilo, ne. A si ga kaj na mlato? Ja, na honu sem ga, sam klinac, kako je zaspal. Zastop, sej ne ve nač, ne. Sej dela verjeten ga bo žena v roke vzela, popa druga pesem. Ma, ne pomaga njemu, ni žena, ni nič. Ja, nač, ja, se pravim, skos so problemi. V glavnem, midva va šla dala na kojna in greva malo terensko, malo pregledat, če tam po pot, če kaj... Da, hala. Pa sem že mislil, da ne bo nič dela. Ja, veš, kako je, kontrolo morava narediti, se veš. En kap enih barap je kle okoli, ne. Tako da najboljš, da kar za jahava kojne pa. Tako, pa pejva. Gija. Ne boš, da greva kar gor čez. Tam na naravnost. Pa gor po pulanah, pa gor čez. Ja. Ja, se pravim, s temole Francel nam to so take probleme, da joj, no. Sej, ta si bo sam zgrov skupal. Ja, sej ga, jaz ne povem, njega bojo jetra bo se uničil čist. Če ne bojo jetra, bo ga pa kdo. Če, ali ga pa kdo pospravil, ja. Tudi to zna biti. Tako, ja.
kako je bonda. Ja, ja sem lačo, meni krulji želodcu, že nisam jedo že tri dni. Jesus, madara! Je lačen! Lačen! Nač nimamo, se za upizdati. Nač. Saj kakšno žval ubil, pa še niti žvaljeni, vse je zmežalo. Kapetnace, babe je šel, babe. Ja, slušal, pa še suhi, tu imaš tih za hrano, kura, se ti ljubit več nadal. Ne, boj, kaj tu suh, kaj tu suh. Ja, sve jednak, če ga nešto futraš, ja. Futra, dar. Neka, ja, vse javke raste na drevi, lako bi saj javke mu dal, ne? Javke, moj ne je javke. Ne, kaj ne je, sad skoj. Drisko mi je. Kaj, šta, driska, ne. Treba u krestu, krest, nar. Aj, kakšen kaj znaš na šefom govoru? Neč, dobro, ne vidu, ne. Šef, rap, ne pride, neč več pride do nas, skor. Zelo malo. Nar, ho. Evo, vidiš, žvali je krpe šio, ne? Ti, pričemo kakšnega dobol, ga je treba rupnit, ne? Da vidi. Ubit, takoj ustrelet. Pa Babi, sem ga bomo že kjec srečal, da moru kneče, bo kaj pametam. Ja, upam, da ja. Popit. Šerif, moramo paziti, šerif. Ja, mislim, pa treba mirkat. Šerif, Pa kojna pizdamo, potkvamo luft dolje, pizda, rabim nar. Nar. Kaj zakletno bengam, kje? Na načni, dio. Moramo najdet, treba ubit. Ne boš bilo jo tu mjesto, sam tam je frisk. Kučija. Kučija. Krvo. Pobjer. Dar. Zem. Pej, hiter, šerif, pršu, hiter. Upadu. Eva, pej, hiter. Šibi. Dar. Končno, neke sreče, ej. Babe. No, evo. Prav lep dan. Pa prav ali po vseh red, kot ka pomasla. Amberi kuzlari. Sveda. Govori prehitro, ki hitro bo prišlo delo. Aja, daj ga srat. Danes ne bo. Čutam na vod, čutam, da ne bo danes čistneč. Maj pa zanč krava kot Ivo, ne vem, ali sem že govoril. Smo talička dobro. Pravo, ampak nekomu drugemu pa sem jaz to. A, se sliži, ja, to verjetno sem razlahil, kakšen v tem, ja. Je, zdrav tele, zastopaš, tako da masa bo dost. S tamavmu imam probleme, mater vola, ej, nič ne posluša, nič ne deva v kolbajte, zastopš. Žen ja. Se v en dan zmašal. Skor ja, to, ker sebi ni nič doma,
ga nima noben moška roka za prijet. Ja, jaz ga našik ne moram vlač, se veš, zelo lahko navaren. In kaj bara pekle okol. Se veš, koliko sem se že zameril, koliko smo jih že spravili, kaj la not učuzo. In kaj? Veli ga enkrat za par dni na ribelovit ali pa taborjenje. Kaj imam pa cajt, to pa Mirko klela to la vas. A jaz si nisem dovolj. Ah, ti že dovolj, sam. Kva pa če, kva pa je temla? Kva je temla gor? Pežva, nekaj se je zgodil. Tola ni v redu. O ti mater. Bomo. Razjakaj pištole v roke. Pogledaj, če je živ. Gospod. Nekaj roparjo me je vropalo. O, gospod. Tale je zdihnu. Ta je že mrtv. Shit. Prever. Mater vola. Odzad pogledaj, če je kaj razbit. Kočija je prazna. Mater vola. To je pa tudi hudič. Nič. Ivan. Ja. Posluši me. Jaz grem v vas po županka pa po tega laklinca grobarja, da bo tele trupla odpelil. Dobro. Ti pa klep učak, pa merkej, da se ne vdovrnu. Zmenjeno. Kagun pride, paš pa poj svoj del. Ok. Kaj zmenjena? Zmenjeno. Dobar je, platim. Hija! Osma kle, to v redu. Kle ne ima dole. Pisarno vstopam, da se pomenem na hitrico. Špot P. Hajde, je to zaprt. Orka, ima dole, upam, da kle le zadej. O, gospod župnik, dober dan, hvaljen bodi Jezus. Na veke, amen. Gospod župnik, veste kaj je, iščem pogrebnika, ste ga kaj videl? Je šel k svoji ženi, ker je mu je polna. O, madonca, pa glih zdele se upravičujem na kletvico, ampak glih zdele, kaj ga najbolj rabim. Veste koga? Kaj se je pa zgodil? Umor se je zgodil tam na gor, na Polanah. Joj, ja, ja. Joj mene. Ja, dva sta umrla, dva, pa ropal. Poropali, vse so poropali. Tako da bo treba jeti, bo treba jeti gor, pa tiste mrliče pobrati, pa odpeljati, tole bojo drgati, se veste, žoli, pridejo to en, dva, tri razkose. Jaz ne sprinjam. Ja, marja sveta. Kako bo jaz zdaj tole naredil, da bo jaz pohrebnika dobu, oziroma dob to peljal? Bom jaz šel kor iskat, pa upam, da se v tem času pogrebnik vrne. Da bo zrihtel pol, da bo te zrihtel. Ja. Joj, Marija, to bi bilo res najboljš babokola. Pa vas te kaj to? Gor... Sem vas vprašal. Aha, gor, pri Polanah, gledajte, če grete z mano, vam bom pokazal. Ja, vem, kje so Polane. No, pred Polanem bote šli, gledajte, tam na gor. Zdaj, da se jaz točno klala gor in tam na gor, tako tam na gor od tistega trdečega in pa grete pa kaj čez. Ja, levo od Kozovca pa desno. Tako, gor po Polanah. Bote videl, je tudi moj pomočnik gor, Ivan, tako da bo vse vam tudi razložil, kje so pa kaj so, pa dajte svojce, bo lahko to vi obvestil, no, kaj jaz. Jaz bom sicer bom napisal, upozoril za mest, da bojo ljudje pripravljen, da ne bomo kaj preveč ga sralma okolj, ne? Da bojo videli, za koga se gre. Pokojnih. Tako, super, super. Gospod župnik, hvaljen bodi Jezus. Hvala.
Na veke, amen. Na svidenje. Na svidenje. Ja! Konči, pa so prišla. Pač izmeri sedeš, Madonca. Se mi je sedeš, kaj poješ, kar Kleman skojn. Kaj Madona danes pa je dan. Znač, dajmo ne bolj, da si zapišemo zvezek. Le, čaki. Torej, rob kočije, dva mrtva, ne, ja, dva mrtva, pokojnik mi je povedal, da ga je napadla tolpa, pika. Veliko sledi od konj. In to bi bilo, jaz mislim, vse, kar se tega tiče. Zvezek spravimo. In zdaj grem pa jaz, čakaj malo, mušterijo vprašati, ko je Francel Kurikto. Točno. To pa moram imeti pogledati, ko je jaz Kurikto. O, šterija nekaj izgleda, jih je rod, par koj ne. A, šajba je še sesuta, mater vola, evo ga, Franca. Šajba je sesuta. Dobar dan, želim. O, dobar dan, gospod Cel. Dobar dan, gospod Uštir. Sem prišel vprašati, če je bil kaj Francel prvaz danes. Francel, ja, mene par minut nazaj je pa res bil, ja. Aha, vidimo, kar imate še razbiti tamla. Ja, raj ne govorite, cel noč, če sem pospravilo. Ja, se verjamem. Madonca, v tem mohu res imeti eno puško tamla, ali koga pa štima, no, jaz ne vem, no. Sicer, ja, jaz sem... Morim, ja. Jaz sem s Francelem govoril, jaz sem ga orang, sem ga postavil na realne tla, ne. Upam, da ga je žena tudi kaj zlasala. Kako preko? Se verjamem. Ni čud, da je danes sok pil pač pol potem. A sok je pil? No, ja. Končno nekaj pozitivnega slišal. Plačal vam je tist, kar imel za plačati? Ja, nek je že plačal, ostalo pa pa prinesel tekom dneva, je še rekel danes. Aha, no, vse to ste vi zmenili. Eno vprašanje imam, gospode. Kaj bojete? Zgodil se rob kočije. Če imam mogoče kakšne informacije, bi mi prav prišle. Dobar, jaz prvič slišam, pa ti, kolega. Tudi prvič slišam, ja, neč nisem slišal. Ja, na Polanah, tam na gor, če kaj poznata, je tolpa napadla kočijo in jo pobila oba, torej... Da, pa je bilo to približno. Ja, ko pa vem, tole je dala kar ene dve, tri ure nazaj, se je mogel zgodati. Pač, jaz zjutraj... Mislim, takrat sem jaz to najdu, ne, pa moj pomočnik Ivan. Jaz zjutraj, ko sem pospravljal, je tukaj čisto ena oseba prišla, ko je nisem nikoli videl. Aha. Še v tem mestu, ne. Aha. Hiter je naročila en viski, spila, plačala,
pa šla. No, fino. Pa se mogoče spomnite, kakšen je kaj takole bil po opisu, pa to kaj? Spomnim se samo njegove brade, bila je zelo tak blond brada, no. Aha, čakajte, tole moram pa zapisati, veste. Torej, pravite je blond brada. Aha, aha. Tako fine. Je. Blond brada, obleko mogoče? Ne, ostalo se pa ne spomnim, ker sem delal vmes, pa sem mogel ja, skakati. Ja, se razume, se ste imel resut, če ste dober zrihtal Madonca, kakor še ne bo. Pa drugač, ostalo vse je v redu. Bo vse v redu, danes bo malo prej tule zaprl, da ga mi je slah malo spati. Ja, bote kar mogel, tudi ure bomo mogli spremeniti, ker tola, dela je le takala tolpa pa tola na pohodu, bo treba mejhem bolj merkati, pa mejhem prej zapirati vse skup, veste? Oh, ja, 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 gospoda, imate kaj. A vas smem še vprašati, kak je vaša žena pa to, pa otroc? Jo, žena kar v redu, ne, sicer tamal je poleno se je kastomata, ne, velik se krega ta žena, zde. Mene ni velik doma, jaz moram velik hoditi kaj okoli in je težko, ne, je težko vse skup to porihtati, ne. No. Verjame. Sam enega pomočnika imam, se veste, to je premal, ne, mogoče, če bomo še enega psilokažen, Caj tu vzel, da bilo kaj ženo pa z otrokem kam šu, ne, tako je pa sam eden to nas volga, se vidite. Drugače pa lepo, da ste vprašal, hvala. Ja, nič, gospodje, želim vam lep dan. Pa tole, kar ste popil, bom dal na račun hiše, pa je to to. No, tako. Dobro, gospodje, Madonca se še spil, nisem poraj, to ste mi kozarci dal, sem poračil. Kar popite, da ne bo ostal. Pa na zdravje. Tale pa pasa, to pa moram priznati. Dobro, gospodje. A je bil dober? Lep dan, dober. Pa mirno noč. Odličen je bil. Super, no, nasvidenje. Pa srečno. Nasvidenje. Nasvete. Marija, ta lavokan je razbil. Porka, manj, to ne moš vrej, ker sta v notvrgu. Porka, Madonna, moram jaz tole grabiti okrog bajte. Fotor nič ne dela, sam men daje tu delo. Mater Božjo, ja. Hej, srce! Kaj je, punči, a te zebe? Ne, zdaj, kaj si ti pršel, prav nač. No. Griva tele noter. Tamal je zdaj glih tamle grab. Tako da imava mir. Povej mi, šerif, kaj dela? Ne sekiraj se za njega. On ima dovolj dela z barabami in pijanci. Hvala Bogu. Sem prav srečna, ker ga ni po cele dneve. Tako je saj mir v hiši, pa lahko delam kar kol hočem. Madonna, dosti za dons. Dol šiht, kak smeri. Pa se navši vse zgodba. Še kakšnega zajca ujamem, ali pa rakuna. Sam dol za večerjo. Dobar večer. Večer, spa.
Ej, duš, da sem jaz tam bila zajca videl. A ter vola, da je res. Tako da se zajca luji. Direkt v srce. Kor mi je rabot. Ta prav kunc. Evo ga. A, pa pajma. Ja! To už je ena vasila. Ima rada kunce, ki sto mater. Šel popližanc nam hitrej doma. Ač me v noč ujela, a še neki temni se temla. Verjetno, da v celo noč daš. Baše se, baše. Mohla. Da bi jaz le vedel, kdo je tisti tolpi bil, ki je napadla tistele očijo. To bi rad vedel. Te še pretepa, kreten. Ja, želel nimam oči, da bi se omaknila pa branila. Imam pa vsaj hvala Bogu puder, da zakrijo se te grde brazgotine in modrice. Imam jaz par ljudi, ki bojo zakrili njega za vekomaj. Upam, da res bova končno lahko zaživela skupaj v tisti lepši hiši, pa v lepih pogojih za, se veš, vres, da bi imela napeta všeca, da bi dopršil. Vres, da bi. Čekaj, da zaprem jaz to. Me moti. Drugaj, a niste še podmazali teh vrat porka, Madonna? E pa se veš, da ga nočni doma. Kaj ne jaz naredim? Ja, mulca zaposli porka, Madonna. Ja, ti jaz ga, pa ga, se veš, un. Potuho mu daješ, ne? Ne, kreten mu daje veliko dela. Pa, da je vse malo z mano, se veš, kako je. Ja, nač, dej, greva rajš na seno, pa pustiva to tema za drugič. Preveč si te želim. Sem že mislil, da ne boš tega rekla. Dej se sled. Mami, mami, oče prihaja, oče prihaja. Shit, shit, hitro pet, hitro pet. Biš. Mami. Ja, sine. Kje pa si? Ja. Nisi v hiši? Prihajam. Ne, kravam sem nesla, za boj. Aha. Tukaj sem, tukaj. Kje pa, mami. Oči ja sem videl, zdaj, hmal bo prišel no domov. Ojoj, dobro, pet hitr dela, da te ne bo videl, da nič. Ja, grem, ja. Dobro. Priden, kon, priden, zmatran se že bo hrevaš. Še malo pa sva doma. Slišiš? Kujote se derajo. Sove, ja, pa priden konj. Še malo potrp. Dala te bo Mihac dal čist svežo travo v šidu. Ja, vem, da se že veseliš. Samo priden bot. Na, pa se vscal. Mater, imam jaz srečo danes. Tako lepo je kazal, evo. Bolj, kar pe večera gre, svabi je. Evo jih, pa smo doma. Evo ga, Mihac deva, tako kaj sem naročil. A se ni tako slepo ba. Hola. Dobar večer, Mihac! Oče, kako je? Živjo! Malo naporno, zmatrano. Aha. Možek! O, ženkica, živjo! Poglej, koga sem prinesel! Kunca, wow. Ta pravda!
Vem, da ga imaš rada. Večerja bo, večerja bo. Ja, ja, kar prite noter, fanta. Mihat, sam še kojna, da je tam na notu štalo, pa prit not. Bom, ja, bom. Kako je, Ljubica? Gremo pod streho. Kako si zmatran? To, fejst. Dala, tola speč, jem šel pa malo počit, pa me pa poklič. Madonna, kdo me sredo če budi? Halo, kdo pa je? Ivan. Madonna, Ivan, pa kuhama pa ti sredno čiklala devaš? Dobil sem informacijo, da so zvedli, kje je... Kje so barabe, ki so ropale kočijo. A bi se žgula tol, pa kaj kočijo napadla? Ja. Mater vola, tola morva koje. Počaki me, svetna kojna, jaz se gre sam preobleč, koje pridem. Dobro. Evo, jaz sem prštiman, še kojna vzamem, hvala teva. Konči, izgleda se na už dosti se spal. Ja. Ja, greva. Ime vod. Kje pa je bilo to? Je po drti hiši. A, mislim, da se me svita keto, ja. Sam greva. Zdravim, imajo postavljen kamp. Fino. Da va poj, loh, pa ti ko tapla do nah. Greva! Ja! Jela bi mogel tole biti. Če bom jaz nalo gledam, pogledal, se kaj vidi. Tamla je en kamp. Ohen se vidi. A tere ene par ljudi vidim tamla. To so siguran ta banda. Nač. Greva mi dva klela desna od Jahava, pone tam na gozd ob steva. Previden. Moram verka, da naj ne vidijo. Pazi, da nima koga na straži še kje tle v šumi. Škva je, kar pištolo deva v roke. Jaz se že imam. Ja, ti že pripravljen. Ja. Razjahajva. A previden. Ja. Glej, gost. Ne se preveč na jasno kazat. Je bolj hrabno dolči speva po obvod. Kaj psa je vidu, kukik je. Ti je povedal, mogoče je on, ki je umrl? Neč, je sam rekel, dol pa me je napadla, boj pa je zdihnu. Evo, fanti, je bila danes dobra bira, ne? Dobra, dobra. Ja, ja, ja. Večkrat. Ti lahko ponovili. A moramo tole ponoviti, zato kar rabimo dnar. Jaz tlačno več ne vhodu spat, pizdarija. Jaz tudi ne, jebem ti. Se je pa on zakratka smo ga zakopali. Ja, tisto pa zakopano, tisto pa moram jaz nekaj načrt narisati, če se meni slučajno kaj zgodi, da ga tistiga naslednjega obvestim, kje je tale načrt. Sem ti bi lahko še to kakšnem povedal, ne? Da bi ne bi še kakšen drug vedel, ne sam ti. Urec, lahko mi kakšen zlato vzel bi šli v salon na babe, ne? Pa zlato nesla, se baba vse pobere. Na babe, ja, to. Na babe misliš si, ja. Mi se pravim, se bom načrt narisal, pa bom tistemu naslednemu povedal. Pač pred, če se meni slučajno kaj zgodi. Pa to čim prej nared, ne? Da te na kakšen ob spravu samo si obrisal, da ne rečem kje, ne? Že načrtujemo tam, tak da, ni problem. Ej, kaj novka v časopisu piše.
Pa je, šerif išče pomočnika, ko je tam pisali. Evropa pa nač. A piš nekaj Evropa? Ja, da je bila kočija z ropo, no. Pa neč druga. Aha, to pa je že naše vašlo, ha. Ne bilo fajn, če bi en od nas bil pomočnik od šerifa, pozna nas ne. Une dva smo danes ubil, ben nas ni videl. A ne bilo to dobro, da bi en od nas bil to? Ja, ne bi bilo... Patok. Ne bi bilo slabo. Samo moramo enega takega najti, ker bomo imeli vse informacije. E ti ima ključ. To... Bomo videli v kakšni priložnosti, pa bomo... To bi bilo zelo dobro. Ampak, fantje, jaz moram imeli sred Madonna duš, že sam sebe voham. Tako da... Ja. Pa glis da je mogšit. Nažal sem se pa napil kapar narcih. Glis da je mogšit. Te vse je čudan. Ja, pizda, unle je tamle kozlov prele, se je malo sprazno, jaz kozlov nisem moment pa srt, ne? Onda jih ni preveč, rad se mano ova neč uprava. Bo treba okrepitve poklicat. Ja. Sam previdna. Lis svaži. Si za mano? Ja. Po za mano bod. Jaz grem naprej. Ti pa me uči na pecljah. Dobro. Aha. Ogen imajo pržgan. Zdaj se prav zabavajo. Verjete nam ben pojma nima, da sva kle. Ja, vsak ima nekaj. Tebe zvedno srati ši. Pa pridem jaz nazaj, no. Dobro, pa lepo hiti. Madonna duš me taši. Pa voda potegan. Jo, mon tečt. Tale skala. Tale ota prava. Jaz grem pa na obhod. No, lepejt, lepejt. No, fanti, kak se pa vam zdelo? Pa je bilo kar obilno dan za večerjo, jo. Super je bilo, kar vreme je bilo, ja, ja. No, še večkrat tako ponovimo, pa smo zmagali. Tako, tako, to rabimo, ja. Velik. In več ne bo krize. Upisto materino. Isna te šerif prihaja. Volkec. Daj ga. Pa potih. Dajmo. Madonna, tlela se bom. Mater, kdo pa gre tamle? Pizda na niče, ni to šerif. O pomočnik. Zdaj sem malo bližji pogledal. Pa mirkej, drož, kakšne baruhe v špiču.